je danes tukaj z nami naš nov strokovni sodelavec, to je mlad gospodič Andrej Rantaša. Zdravljen, Andrej. Zdravljen. Kot ste lahko prebrali, ali pa mogoče še niste, pa še boste, je Andrej velik poznavalec z področja fitnesa. Je tak, Andrej? Ja, sam je že sodeloval tudi na večjih tekmovanjih, tako da si lahko gledate njegovo izklesano telo. Kaj, Andrej, ga še vedno zdržuješ? Ja, trudim se za še nekaj. Je, 165 dni na leto. 365, super. Torej, jaz sem se odločil, da bo Andrej z vami sodeloval zaradi tega, kot sem že povedal. In verjamem, da boste lahko veliko, veliko profitirali tudi vi obiskovalci, kaj se tiče njegovega znanja. Zakaj pa se on pridružil, pa naj povi sam, tako Andrej? Ja, tudi sam spremljam tvoje članke in to že nekaj časa. In se mi zdijo zelo zanimivi in tudi poučni. Zato sem se tudi enostavno samo odločil za sodelovanje. Daš prišel zraven in ja. Tudi obiskovalce malo? Ja, tudi sam že se nekaj časa ukvarjam z osebnimi treningi, z področja oblikovanja telesa, fitnessa, prehrane. Tako da, ne samo, da lahko jaz ljudem pomagam doseči njihove cilje, ampak tudi sam se lahko ogromno naučim še iz drugih področij. To je to. Tudi razlog. To je to. Tako da zdaj bomo skupaj pomagali vam. In to je to. To je to. Spremljajte nas. Bravo, Andrej, jaz sem vesel. Enako. Se vidimo. Adio. Adio.